Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljubi moj sveti Štefan, čeprav ob omembi tvojega imena najprej pomislim na slavnega prvega mučenca cerkve in zate potrebujem nekaj dodatnih podatkov, da te pravilno umestim v čas in prostor. In čeprav naj ločuje krepkih 6 stoletij, imava kljub vsemu močno, skupno, stično točko. Ti si se v svojem času odpravil misionarit med Zirjane oziroma Komije. Jaz pa se danes pomisjonsko trudim med svojimi igralskimi kolegi, ki jih nekateri prav tako označujejo za Komije. Pomen je drugi, ampak vendarle. Tvoji Komiji, Zirjani, so bili in so še ljudstvo ugrofinskega porekla, kar že samo po sebi pove, da jih nihče ne razume. Lepo te prosim, če se zapleteš v pogovor z Mađarom ali Fincem, imaš potem še teden dni muskelfibra zaradi opletanja z rokami, saj se drugače kot z gestikuliranjem z njimi pač ne boš zmogel sporazumeti. Ti pa ne le, da si se poglobil v zagonetni jezik in ga razvozlal, temveč si ga tudi osvojil. In to samo zato, da bi lahko v njim lastnem in maternem jeziku spregovoril o Kristusu in osvojil njihova srca in duše. In Komiji so ti, ker so te razumeli, prisluhnili. In Komiji so ti, ker si živel to, kar si govoril, tudi verjeli in se spreobračali. Če gleda v zemljevid, ljubi moj sveti Štefan, si se ti k svojim Komijem odpravil desno, jaz moram na svoje misijonske poti zaviti krepko levo. In tudi jaz imam v pogovorih z mojimi Komiji dostikrat muskelfiber, pa ne v rokah, temveč na živcih. In čeprav vsi tolčemo kolikor toliko s podobno slovenščino, govorimo 2 popolnoma različna jezika. In se ne razumemo. No, vsaj oni mene ne razumejo. Jaz njih že razumem, kaj mi govorijo, ne morem pa razumeti, da tako govorijo, da tako živijo. A morda bi me kolegi razumeli, ko bi mene videli živeti to, kar govorim. Morda bi mi celo verjeli, kot so Zirjani tebi. Bistvena razlika med nama se mi zdi je ta, da si se ti, kot berem v življenjepisu, na svoje misijonsko poslanstvo pripravljal ne zgolj z jezikovnimi tečaji, temveč z ostrimi posti in gorečo molitvijo. Časi so drugi. Jaz svojim kolegom, misionarjem, predvsem na skupnih kosilih, pred katerimi ne upam tvegati molitve, se pa prekrižam, vsaj to. Ljubi sveti Štefan, velik zgled si. Ne le meni, v mojih bornih misijonskih poskusih, temveč vsem misionarjem vseh časov in prostorov. Ogromno misijonskega oznanjevanja je žal potekalo z ognjem in mečem in s potujčevanjem oziroma ponašanjem in mi to moji Komiji mnogokrat oponašajo in sem lahko le tiho in se delam, da ne razumem, kaj mi govorijo. Obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas, Gregor.